mazi prvi sedem. Aha. Tako da. Tačno, ravno iz teh razlogov, ne zaradi se drega, to progotovo. Sej na koncu bo, mislim, da bo pač neka izjava za javnost, ne, in progotovo bo kdo tudi kaj pokomentiral, ker nekateri pač to je to. Vedno je tako, ne, vedno se taka vprašanja odpirajo pred volitvami, zdaj, če se malo pošalim, potem se zdaj dela usluga, recimo se nadalju lahko, ne, tudi s tem hrvaško-slovenskimi dogovori, drugo leto se bo delala recimo pred slovenskimi volitvami komu, pač to je slabši del politike. Kaj pa boljši del politike? Ja, boljši del politike je seveda tisti, ki ureja pač državo, ne, ki ureja neko življenje za državljane, tako da bi jim bilo čim boljše. To je tisti del, ne, ki se ponavadi tudi obljublja. Jaz moram reči, ne, da tudi ta del, ki se obljublja, ni, bom rekel, ponavadi se reče, da se laže, ne, ampak to ni laž. Ne. Jaz sem prepričan, da vsaj velika večina politikov, ki to, to ja, dela recimo, ali pa gre v to s nekim dobrim, z dobrim namenom, z recimo pozitivno voljo, kot se danes rado reče, ne, ampak potem seveda se pa vedno neki, bo neko računi za nazaj pojavljajo ali pa kaj takega, strahovi, kompromisi in seveda zadeve nikoli niso seveda tako dobre, kot bi si človek želel, ampak tudi niso tako slabe, kot bi lahko seveda se iz... Tudi za levico trenutno mogoče niso idealne zadeve v Sloveniji in tudi druge, ne. Pa me zanima, levica zdaj šla v Sloveniji na par fragmentu, pač prej smo imeli RDS, SD, zdaj imamo več. Pa me zanima, če mislite, da bi za ta za širši prostor politični v Sloveniji potrebovali tudi eno libertarno stranko, ki bi vsaj prestopila ta parlamentarni prag. Kaj pa vem, če rabimo, ne, še kakšne stranke, poleg teh, ki jih že imamo, ne? Mislim, z nekim drugačnim pogledom, ja, libertarci imajo se en malo drugačen pogled kot liberalci ali kot konzervativci. Ja, ja, seveda imajo drugačen pogled, ne, imajo predvsem vsaj kolikor... jaz mislim, da v bistvu ni problem v teh levih in desnih zadevah, ne, to, jaz mislim, da je to stvar, ki je mogoče sodila tam, recimo, sem v Sloveniji tam začet pred prvo svetovno vojno, ne, ko smo imeli zelo levo, zelo desno. Potem še, potem so se tako začele različne diktature, ne, kot prav. Zagovori so samo komunistični, ne. Mi smo imeli že precej prej, ker kralj Aleksander ni bil ravno takšen, demokrat, ne. In vrsta zadev je bila storjenih že veliko prej, ne. Tudi recimo, nacionalizacija cerkvenega premoženja. To je bilo vse pred drugo svetovno vojno. Sem takrat Rodepa, Bajuk, pa ta ekipa, ne, niso bili še rojeni, pa se ne spomnijo. Aha, to mogoče, no tudi jaz se ne spomnim, ker nisem bil rojen, ampak sem se pa pač dal podučiti, ne, ali pa sem pač si mogoče kaj zapomnil. No. Ni to tisto, jaz mislim, da je pomembno, da imamo recimo neke sredinske drže, ampak to seveda ne v tem smislu, kot jih recimo na nek način poskuša nam prodati gospod Pahor. To je prazno. Ne? Ta, rabimo sredinske drže zaradi tega, da seveda zajamemo pravzaprav čim več ljudi, čim več interesov in tako naprej. Zdaj, je to obarvano, liberalno, ne? Ali ni obarvano, liberalno, je to, bom rekel, nijansa. Na kam bi pa postavili libertarnost? Jaz sem seveda za to, ne, to ni libertarnost, bi raje videl, da so zadeve v sredini, se pravi, da zadovoljijo čim več slovenskih državljank in državljanov, ne. Oziroma, da jih čim več nagovarjajo pred volitvami. Da je tudi čim večji konsens, da je čim večja podpora za te odločitve, ki jih seveda potem sprejema katerakoli vlada. Ne. To se mi zdi pomembno in zaradi tega tudi v liberalni demokraciji pač
poskušamo seveda čim več zadev osrediniti. Ne? To vem, da je včasih težko, nekaj treba jih je seveda osrediniti ne samo po položaju, ampak predvsem po vsebini. Ne? Ne reč, no, bomo malo tam vzeli, malo tukaj pa bomo imeli sredino. Ne? Tako pač se te stvari... Politika kompromisa. Ne more, to je politika kompromisa seveda vedno pravzaprav, predvsem ta pragmatizem, ne? Vedno pravzaprav človeka odpelje od načela. Vedno odpelje od načela, seveda to se potem lahko, ne lahko, vedno se maščuje na nekaj način. In seveda potem ljudje začutijo nek občutek, da bi treba nekaj red narediti, ne, seveda, in potem ne zmaga na naslednjih volitvah, seveda, zdrav razum, ne, ali pa neka sredinska volja, ampak zmaga nekaj, kar je na nek način ekstremno in bi delalo red. Pa je to čisto vseeno, ali bi delalo red z leve, ali bi ga delalo z desne. Tako kot George Bush ZDA, družinske vrednote pa to, namesto ekonomija po tudi vojne. To, ne, tudi družinske vrednote sem spadal. Mi pa bomo pravzaprav, da... No, družinske vrednote za razliko oboj propagirajo na desni in levi. Ja, seveda, zato, ker mislijo, da bojo na ta način zajeli to, recimo, večino sredino. Ne? To je to, ne. Družinske vrednote so pa, seveda, ravno tako fantazija, ne, kot recimo neko povprečje. Ne. Povprečje pa izračunaš, nihče mu ne ustreza, ampak obstaja. Ne. In tako je tudi s temi družinskimi vrednotami in idealno družino. Ne. To se da zapisati, kakšna naj bi bila, ampak je ni. Ne. Kaj so družinske vrednote? Jaz kot mlad človek, recimo da imam punco, ne? Naj se grem jaz zdaj družinske vrednote, če ne morem recimo dobiti stanovanje, sprivoščiti otroka, dobiti ustrezne zaposlitve, recimo glede na moj izobrazbo, whatever. Ne? Kaj torej so v današnjem prostoru družinske vrednote? Vem, kak jih je Drobnič poskušal uveljavljati. Mimo tega, kaj nasplošno ne bi to bilo? Moram reči, da tudi ne vem, ne? Zelo natanko. Jaz sicer imam družino, oziroma imam svojo, tiste, iz katere sem išel in tisto, ki se si jo sam naredil, ampak jaz sem prepričan, da tudi moja družina ne ustreza temu, čemu si nekako lahko predstavljamo, da bi bile to družinske vrednote, se pravi popolno sožitje, harmonija, pridni zdravi otroci, zvesta mož in žena, ki živita se in se prodajata. Za družino pa vendar da tudi služita, čeprav to potem je 48 ur znese dnevno. Tako ne. To, glavno, tisto, kar si ti naštel kot neke materialne zadeve, jaz skušam znotraj tega socializacije povedati, ampak tudi tukaj so isti problemi. To, da družina drži skupaj, ne bi bila neka vrednota, ne, to imam že zelo na sumu, ne, to je že klan. Ne, potem, potem pomeni, da se napake, ne, in problemi zdržujejo znotraj in tam gnijejo in se gojijo. Po drugi strani seveda je pa nekaj tega, pa vendarle treba, ne, tako da je zelo težko, imamo starši morajo zaščititi otroke in otroci morajo recimo na nek način vendarle tudi razumeti starše, ne, če živijo z njimi, ne, da, če gre za neke normalne socialne stike. Ne. Dej, druga stvar je pa, če je to etično, ne, če je to predpisano, to mora biti. Ne. Troc morajo spoštovati starši, to je pa seveda že problem, zakaj bi jih pa morali? A to je Biblija, to je spoštovanje, ne sme biti avtomatično. In starši morajo v vsakem primeru ščititi otroke, tudi to je vprašanje, zakaj, ne? Zadeve, ki ne vem, da je otrok popolnoma socialni, da je kriminalec, da krade, da tam, zakaj bi ga morali starši na tak način potem ščititi. Morajo že skrbeti zanj, da ne bi tega počel, ampak potem, ko se to prebije, in isto velja seveda za otroke. Zakaj bi morali spoštovati starše, če spoštovanja niso vredni?